Lepo pozdravljeni v še eni oddaji Povabilo na kavo. Tokrat gostim Andreja Pešca, vodjo projekta Znanje za življenje. Andrej, lepo pozdravljen, upam, da se lahko tikava. Seveda, lepo pozdrav. Ker sva nekje podobnih let. Andrej, prihajaš iz Sevnice, iz Sevnice v Celje, iz Celja v Ljubljano, iz Ljubljane v Portorož, iz Portoroža nazaj v Celje in zdaj po celotni Sloveniji. Morda to pot, da nekako oriševa, da te naši gledalci bolje spoznajo. Prihajam iz Posavja, šolo sem obiskoval v Boštanju, kasneje sem se vpisal na športno gimnazijo v Celje, kjer sem pa nekako zaradi precej hudih težav z zdravjem bil nekako prisiljen precej kmalo opustiti športno pot. Tako da sem se kasneje vpisal na navadno šolo, gimnazijsko. Kasneje sem faks vpisal na FDV v Ljubljani, na študij politologije mednarodnih odnosov, ki sem ga tudi s časoma nekako malo kasneje, kot je bilo sicer planirano, končal. Na to sem se pa precej let ukvarjal za pokrom, profesionalno, živel sem v Portorožu. Na kar sem pa tudi uvidel nekako, da so v življenju še bolj smiselne ali pa dobrodošle stvari, kot je igranje kart ali pa premetavanje denarja sem pa tja, na kar sem začel preučevati psihologijo, pedagogijo in pa filozofijo različnih kultur. V vaši biografiji beremo, da ste se tekom teh mladih let nekako znašli oziroma ste prepoznali vse te škodljive navade, pasti, ki prežijo na mlade. To se je dogajalo že vse od srednje šole dalje oziroma kako je ta pot transformacije potekala. Vseeno, če pogledava nekako šolanje, kar je dokaj normalno, na to poker, lahko rečemo droga, denarja, danes pa čisto druge stvari. Vsi mi iščemo srečo, ne? Samo metode imamo različne, ne? Včasih imamo znanje različno, se pravi, približno ve, na kak način, na dolgi rok funkcionirati. S tem, da mladi še posebej v teh časih, ne vejo, zakaj bi se sploh učili. Jaz vem, da sem se čutil, zakaj bi se sploh učil, če vidim, da nekak sorodniki imajo vsega dost, pa nekak se vsem vidi, da ni pravega miru in pa zadovoljstva. Kasnej poslušamo velikrat, ja, pa služb ni, ne, ogromno teorije nekak slišiš, vidiš, v šolah izkusiš, s tem, da določenih znanj, ki ti pa resnično pomagajo biti deležen nekih užitkov ali pa neke sreče na smiseln, kredibilen način, je pa nekako treba sam iskati poti, ki peljejo do tega. In vsak od nas pa nekako rabi neko, večinoma se učimo na svoji koži največ stvari, tako da je izredno dobrodošlo recimo na dolgi rok, če se želimo izogniti nekim tem navadam, boljšim pa manj dobrim. Sploh mladi nekako vedno usmerjam v to, da, ne vem, če veste podatek, da je po ponedeljkih zjutraj je dokazano za četrtino več infarktov kot po ostale dni in pa intervale v tednu, veliko več težav s hrbtom v tistem času. In zato je izredno dobrodošlo, da vsak od nas na dolgi rok nekako najde, oziroma išče in najde področje, ki mu je pisalo na kožo. Ne, nekdo je po naravi trgovec, nekdo je po naravi lider, nekdo po naravi umetnik, učitelj in je v veliko pomoč lahko, če vsak od nas dela to, kar mu je dano, ker na nek smisel način dobiš neko tisto zadovoljstvo, ki ga vsak od nas išče. In na tak način se izogneš nekim manj zaželenim opcijam, kot so navade slabe, materializem težki in pa podobne stvari. Povediva zdaj morda k tistemu delu tvojega življenja, kjer si bil profesionalni pokeraš. Kaj to pomeni biti profesionalni pokeraš? Jaz moram povedati, da sem prvega spoznal v tem trenutku. Aha, ja. To pomeni biti v veliki meri vezan na prihodke iz igranja pokra, kar nekako sem svoje čase smatril, da je to to, kar jaz želim, se pravi precej svobode, kar se tiče delovnega časa, precej svobode, kar se tiče napotkov šefa, šefice, ne, sodelovcev, kar si v veliki meri sebe odvisen. Minus tega je nekako, da je prihodek precej variabilen, včasih je, včasih ni. Ogromno je nekih fluktacij, ogromno je tvegan. Plusi so pa predvsem tudi v tem, da se naučil sem se v teh letih v veliki meri kontrolirati, ne zatirati, ampak kontrolirati emocije ali pa um. Nekako dojeti, da
so vzponi pa so paci, na vse človek ne more vplivati nikoli v življenju, na ene stvari lahko, na ene stvari ne moreš. In je pa en od minusov tudi tega, da nekako s kom se družiš, takšen si. In če si ves čas v družbi številk, v družbi denarja, tudi v družbi ljudi, nekako, ki se vse, katerim se vse giblje okrog financ, sam nekako hočeš, nočeš, postaneš takšen. In vemo pa si, da nekako denar je dobrodošla stvar, ki lahko človeku omogoča, da poenostavi življenje, ni pa cilj življenja. Se pravi, je sredstvo, ampak ni pa cilj. Še vedno igraš poker? Ne. V teh časih igram poker na tak način, da v veliko večji meri kot svoj čas zaupam življenju, kakorkoli mu rečeš, da če naredim jaz svoj del, tako kot je treba, da bo na dolgi rok vse obrnalo prav. In kdaj je potem prišel tisti klik, morda pri tebi, da se odloča iz zadeve materialističnega sveta, torej iz pokra, iz financ? Zakaj, odkot ta preskok, kaj se je zgodilo? Te je zbil avto, ne vem, recimo, karikiram. Kaj se je zgodilo, kateri je bil tisti moment, ko si rekel, jaz pa se več tega ne grem? Ironično je pri tem, da sem nehal igrati poker ravno v momentu, ko mi je daleč najboljše šlo. In se še danes družba, prijatelji, ki so nekako tudi imeli uvid v to, kar sem delal, čudijo, če kaj ti ni jasno, če si dobil. Res lepo, lep znesek, kjer nekako je za leto dve življenja precej dovolj. Ne? In spoznal sem ljudi, ki so bili neverjetno mirni, neverjetno srečni, neverjetno zadovoljni. Imeli so odgovore na vsa vprašanja, kjer sem jim postavilo. In pa nekako se je dlje časa v meni kuhal, neki mi je dal v srcu neki glas, da nekako mora biti še nekaj več, kot pa samo to, da ti nekako tukaj denar premetavaš sem pa tja. In videl sem, da ne glede na vse, kaj sem dobil, kaj sem imel, nekako ni bilo prave sreče takrat. In še posebna sprememba se je zgodila, ko sem prišel v stik z vedsko psihologijo, veda pomeni znanje v sanskritu. In odkar sem nekako začel dobivati odgovore na to, zakaj, na kak način tudi nekako najdeti v odnosih različnih srečo. Eno od področij, ki me je posebej pritegnila k tem znanju, je sploh nekako preučevanje ženske in moške narave, ker sem nekako tudi sam, tako kot marsikdo, dan danes iskal odgovore, kako to, da jaz tako slabo punco razumem, ne, da se starši nekako ne razumem, tako bi se lahko. In ko sem smiselne odgovore, ki so bili v praksi izredno hitro preverljivi na dubu, sem nekako vse več časa posvetil temu, da sem še več bral, poslušal o zdravju celostnem, se pravi iz Ajurvede največ vsebine bral, zahajal v različne centre po svetu, kjer resnično lahko prisluhneš globoki, smiselni filozofiji in na tak način so tudi stvari avtomatsko odpadle. Ker človek je tam, človek je takšen, da gre tam, kjer je boljše, ne, čevro gre tam, kjer je ne, globlje, kjer je slabše in vse te nekako tudi denar sam po sebi ni slab. Ne? Materializem, vse se da, kamere se da super uporabiti, krožnik, stol, ne? Ampak je težava pri nas v teh časih, da nažalost dopuščamo, da material nas uporablja. Kaj je pomenilo to neformalno izobraževanje? Najverjetneje, to neformalno izobraževanje vedno poteka, ampak vseeno, koliko truda je bilo potrebno vložiti, da si razumel določene stvari? Ali je to prihajalo samo po sebi? Nekako samo po sebi, na nek način se vse zgodi, ko je čas za to, ne, ko tudi mi dozorimo za nekaj, vem, da bi mi pred 10 leti poskušal eden dopovedati določene stvari, kjer sem je danes samo imel, ne, bi si mislil lega tega, ne, iz kje si pa ti pršel. Ampak v začetku sem ogromno časa posvetil poslušanju predavanj preko YouTube-a, preko različnih MP3 posnetkov in sem si na tak način nekako združil prijetnost koristim, tako da praktično kamorkoli sem šel po svetu, sem si preko predavanja v avtu, na vlaku, na letalih, v gozdu, nekako predvajal vsebine, ki so me zanimale, ki so mi bile tist moment v življenju izziv. In je pa nekako več, kot vlagaš v določeno področje, ne, več šans imaš, da postaneš resnično dober v tem, kar delaš. Če govorimo o tem, da nekdo o nečem govori in po drugi strani imava projekt oziroma šolo, lahko rečeva skoraj znanje za življenje, ali so vsa znanja za vsakega človeka enaka glede na to, da smo posamezniki si med seboj različni? Zelo dobro. Ali je to univerzalno ali ne? Zelo dobro vprašanje. Dan danes nekako ljudje precej dvomimo o nekih univerzalnih principih. Ne? Vemo sicer, vemo za gravitacijo, ne? Da če vržeš kam gor, ti pride v določenem času nazaj.
Vsak od nas je individuum, se pravi, je drugačen, je različen. Eden rajš piše, eden rajš pleše, eden rajš čaj, eden rajš kavo. S tem, da določena načela, sploh nekako v odnosih, tako kot poznamo recimo matematiki, določeni zakoni veljajo, se pravi, poznamo množenje, deljenje, ne vem, odvode, integrale, v odnosih pa isto obstaja določena fizika, subtilna, se pravi, ki ni mogoče vidna, ne moreš na vago dati pa stehtati. Ampak ve se nekako, če se obnašaš tako do staršev ali pa če se obnašaš tako do življenja nasploh, boš dobil takšen rezultat nazaj. In jaz verjamem, da večina ljudi je dobrih po srcu in se trudijo najboljš, kar znajo. S tem, da težava je v tem, da pogosto ne razpolagamo z znanjem resnično kredibilnim, verodostojnim. In zato nekako tudi pogosto zgubimo zaupanje ali pa vero v življenje. Veliko ljudi reče, ja, dobrota je sirota, ne, delam dobre stvari, ampak na dolgi rok se mi ne vrača. S tem, da dobrota je sirota, če delaš ali s pričakovanji do ljudi, ali pa če delaš skladno z krajem, časom pa okoliščinam na napačen način. Jaz se spomnim, kako sem dal pred leti nekako enem brezdomcu denar za, rekel je, da ga rabi za vlak, za Kranjsko goro. S tem, da verjamem, da niti ti, niti marsikdo iz centra ni še bil z vlakom v Kranjski gori, ne, in še nekaj časa ne bo. Zato je treba nekako skladno z vsemi situacijami in s tem, na kak način doma funkcionirati, na kak način v službi delovati. Obstajajo neki principi, ne, katere nekako različni učitelji, različne kulture poznajo in se strinjajo o njih. Na nas pa je nekako, da potrkamo na vrata in da iščemo. V nekaj letih si s projektom Znanje za življenje izpeljal preko 600 predavanj po šolah, mladinskih centrih, knjižnicah, zavodih, ljudskih univerzah, fakultetah, društvih, drugod. Imaš individualne treninge za ljudi. Kako vse skupaj poteka? Najverjetneje te zavodi povabijo. Ali govorite na točno določeno temo, o čem pravzaprav potekajo ti treningi? Šole nas naučijo marsikaj, s tem, da določene znanja smo si nekako dolžni sami usvojiti, ali skozi učenje, ali skozi nekako bolečino včasih. Večinoma pa šolam in pa ostalim centrom pristopim v obliki ponudb različnih. Daleč najboljša reklama, propaganda je referenca ostalih, se pravi, daleč največ predavanj izvedem na bazi tega, da ravnatelji prejšnjih šol ali pa direktori podjetij, glavni v knjižnicah, direktori knjižnic, nekako priporočijo predavatla za naprej. Večinoma se pa tak dela, da nekako v precej kraju po Sloveniji prihajam enkrat mesečno in nekako prezentiram stvari od dela z mladimi do v teh časih imam teme vzgoja, samopodoba, samozavest, odnosi starši, ženska in moška narava. In na nek sistematičen način poskušam stvari ljudem dajati, tako da lahko v umestnem času preverijo to znanje. S šolami delam pa največ v obliki parlamentov šolskih, v obliki roditeljskih sestankov, v obliki izobraževanj za učitelje, še posebej na teme, na kak način predajati znanje kvalitetno, da se otrok resnično dotakne. Tu je eno od področij, ki mi je ena od glavnih prioritet dela, se pravi, sploh tako, kot se danes dela recimo z otroki, tudi za ženskami velikrat, na zelo, zelo grd izkoriščevalski način in v službah. In dajem nekako veliki fokus tukaj, da se nekako preda znanje o temu, na kak način delati v različnih obdobjih z otrokom, da se nekako gradi močne posameznike. In opažam, kako ljudje resnično cenijo, ko pridejo v stik za znanje, ki je praktično, ki je izkustveno. In ker vsak od nas nekako želi biti srečen. Pa pojdiva recimo čisto v neko prakso. Družina je osnovna celica. Veliko krat starši ne razumejo otrok, otroci pa ne staršev. Je tako. To je en od povodov za to, je to, kar si prej omenil, da nekako smo različni ljudje. In starši verjamem, da imajo najboljši možni interes za otroke v svojem srcu, s tem, da včasih starši smatrajo, da to, kar je za mene dobro, je tudi za otroke dobro. Jaz sem imel osebno izkušnjo s tem nekako, kako so starši težko razumeli, da imam jaz nekako precej drugačne prioritete, kot jih imajo sami. S tem, da praksa pa čas nekako pokaže, kaj je v redu, kaj je smiselno, pa kaj ni. In zato je nujno treba razumeti, da je vsak od nas oseba z določenim značajem, karakterjem, željami, tudi rezervami ali pa napakami, če hočete. In kdaj pa drugih ne razumemo? Drugih ne razumemo takrat, ko nekako jih poskušamo malo po svoje usmerjati. Damo lahko primer dva, ki sta zaljubljena. Na začetku, prvo leto pa pol, nekako ne pride sploh upoštev, da bi rekel, ne, moja me pa ne razume. Ne? Ker vedno delujemo v
z namenom nekako dati svoj doprinos na inteligent način, kaj pa nekako moj otrok ta moment rabi, kaj išče, kaj partner išče, kaj starši iščejo. In še posebej pogosto ne razumejo otrok, starši takrat, ko poskušajo to individualnost v njih nekako uničiti. Zelo pomembno pa je, da še posebej po 14. letu, ko smo stari nekaj 14-15 let, začne vsak od nas takrat sebe smatrati za osebo, odraslo. In je takrat nujno v odnosu do otrok, odraslih, preiti iz tega odnosa starš ali avtoriteta sin ali hči v odnos, ki bazira bolj na prijateljski izmenjavi. Ne. Tudi vidimo, kako smo v šoli se sposobni bili učiti, recimo od učitelj, ki so nas nekako tak tretirali, predvsej na odprt prijateljski način, tisti, ki so pa preveč nekako avtoritarno pristopili k mladim, pa ne da pravega efekta. Kaj pa se v tem času, če smo ravno pri družini in pri odraščanju, dogaja z partnerskim odnosom? Najverjetneje imaš ogromno izkušenj tudi tukaj. Neprijetna izkušnja nekako, oziroma izkušnja iz odnosa partnerskega. Me je tudi nekako pripravljala to, da sem začel proučevati znanje, nekako iskati rešitve za izzive. Zato, ker večinoma tisti, ki ti lahko dajo največ užitka, ti lahko tudi največ muke prinesejo. In je večinoma se odnos partnerjev je avtomatsko viden na odnosu otrok do staršev. Če recimo partnerja en drugega ne spoštuje, to se pravi sploh, če žena ne spoštuje moža, kar je avtomatsko vidno v tem, kako mož dela z njo, ne bojo niti otroci otrok staršev spoštovali. Ne. In velikrat se čudimo, pa bi radi vzgajali, ne vem, odgovorne otroke, zrele otroke, samostojne, miselne, ampak če ne bomo starši teh stvari speljali v prakso, ne, na inteligenten, na praktičen način, je zelo težko pričakovati nekako, da se bojo tudi na otrokih stvar na drug način poznala. Zdaj sva govorila torej, o tej celici družina, drugo zgodbo, ki pa si jo nekako omenjal tekom najenega pogovora, pa je zgodba šole. Šola je sistem. Sistem je ponavadi trd. In tukaj pa se res marsikaj najverjetneje dogaja. Veliko otroke vprašam, kak je te rajš v šolo ali iz šole, ne, ne rabim niti odgovora povedati. In je s tem, da obstajajo pa tudi pristopi po svetu, na Finskem recimo, imajo tudi par šol na Mačarskem, v Angliji, kjer otroci resnično za užitkom pridejo v šolo se učiti, zato ker se išče znanje, ker se otroke skladno z njihovimi inklinacijami usmerja. Se pravi, če vidiš, da je nekdo resnično rad ali pa dobro riše, pa ustvarja, se ga nekako v to smer usmeri, dela se na razvoju značaja, ne toliko na znanih iz določenih področjih, ki mogoče jih otrok nikjer niti ne bo potreboval. S tem, da v šolah dela ogromno predanih, inteligentnih, res požrtovalnih učiteljev, ravnateljev, ravnateljic, ampak je sistem resnično tak oster, grob in pa kurikulum je vsako leto večji, da imam vsako leto šanso delati na žalost ali pa k sreči, kakorkoli tem rečeš, z vse več mladimi, ki imajo izredno hude motnje, samozavesti, samopodobe, stresa, samomorilnost. Zakaj? Zato, ker je toliko pritiskov različnih, toliko forsiranja, toliko strahu, nažalost, prisotnega. Bil sem na eni izmed šol presenečen, kjer sem mlade vprašal, kdo od vas približno ve, kaj bi rad ali pa kako bi radi živeli nekje nekoč. In ko smo vprašali šeste razrede, so začeli en preko drugega dvigovati roke pa govoriti skoraj vsi v skupini. Ko smo vprašali dve uri zatem, osme razrede na isti šoli, je bil rezultat takšen, da so samo trije izmed 50-ih začeli nekako govoriti in sem se potem vprašal, zakaj taka razlika? Ista šola, isti profesori, isti starši večinoma. In sem videl, da je v tem, ker takrat v teh parih letih otroci veliko konceptov slišijo, kaj se da, kaj se splača, kaj se ne splača. Ne? In začnemo takrat pretirano ali špekulirati ali pa iz straha delovati. Ne? Vemo pa, ko nas je strah, ne? Naša pamet takrat odpove. Ne? So pričakovanja sveta okrog nas prevelika oziroma si to ponotranjimo sami? Vsak od nas je v končni fazi sam za svoje občutke odgovoren. S tem, da mali otroci do nekje 14. 15. leta rabijo pomoč na tem področju strani starša. Sploh naša inteligenca čustvena se v prvih 5-6 letih razvija. Zato je tako važno, da je recimo takrat otrok resnično raste v zdravi celici, planeta, družini, smo rekli, zapravo za nekom, ko mu lahko ves čas posveča. Najbolj, da je to mama, če se le da. Ne. Ja, vsekakor, ja, pričakovanja so takšna in pa drugačna. Na nas pa je nekako, da tudi dojamemo, česa smo zmožni, oziroma kaj je ta moment znotraj naših dometov, našega dosega
in pa da na dolgi rok znamo tudi zastavljati nekako zdrave, smiselne cilje. Vzeti si čas, hkrati vedeti, da nikoli ni vse samo od nas odvisno. Lahko se perfektno pripraviš za kakšen izpit v šoli, za kakšno občinsko v rokometu, v nogometu, pa če nekako ali ekipa nekako ni v istem počutju, v istem modu, ali če te učitelj včasih mogoče na odobravo najbolj, vidiš, da nekako v končni fazi nikoli vse samo od nas odvisno. Je pa vsak od nas za sebe odgovoren, vsekakor. Zdaj sva govorila morda o tem nekako delu življenja do poklicnega življenja. Nažalost še vedno ostajamo v materializmu, kar pomeni, da moramo iti v službo oziroma nekako preživeti v tem času. Ko pa človek nastopi v službo, pa se najverjetneje začnejo nekako dogajati druge stvari v človeku. S čim se srečuješ, ko se recimo deluješ oziroma predavaš v različnih podjetjih in zavodih? Ne? V službah ljudje imajo največjo težavo ponavadi pri tem, da je izredno velik izziv sodelovati z ljudmi okrog sebe. Nekako smo tudi sami nekako učeni ali tekmovalnosti že od mladih let. Znanje samo po sebi nam zna nekako ego nabiti ali podvigniti, ki nam včasih onemogoča zdravo ali smiselno komunikacijo z ostalimi. Tako da največji izziv ponavadi je na področju odnosov, se pravi komunikacija, poslušanje, razumevanje, služenje en drugega na smiseln način. In zato tudi podjetja nekako največja vlagajo ogromno, poleg v marketing, predvsem v razvoj odnosov, se pravi v komunikacijo. Težava druga je pa predvsem v tem, da so ljudje pod težkim stresom, nenehnim, konstantnim. Danes, če imaš službo, jo nimaš za 8 ur, jo imaš ali za 10 ali 12, idealno nekje 6 ur delati, plus v okolju, ki ti je blizu na nek način. Zato je zelo, zelo dobrodošlo, da nekako vsak od nas dela na neki regeneraciji kvalitetni, kot drugače, in na dolgi rok zelo težko v službah nekako dati svoj doprinos, poleg tega še doma dati doprinos. In tu rad omenim pri vseh temah, na katere govorim, da je ena od dobrih metod regeneracije kvalitetne čim prej zvečer iti spati in pa čim prej se vstati zjutraj. Ker se na tak način naše telo veliko bolj spočije kot pa sicer, in pa vsekakor na redni bazi skrbeti za počitek, za delo, za zabavo, za družbo kvalitetno. Ne. To. Ves čas govoriš o tem, da življenje pomeni odnose oziroma življenje tvori odnose. Kako je sosprejemanje človeka do sočloveka po tvojih izkušnjah? Kje so te zanke, da se ljudje ne znajo najti? Prva zanka je v tem, da ljudje težko sprejemamo to, da življenje ni peskovnik, ampak je učilnica. Ker se bomo mi za ene stvari za naučiti. En krasen film, Neskončni dan je slovenski naslov, Groundhog Day, angliško. Lepo pokaže, kako se mi skozi odnose nekako učimo, se pravi, če se ti non-stop ene in iste situacije ponavljajo. Nekako, mogoče ti nisi nečesa še uvidel, nečesa spremenil. Odnose imamo pa na večjih nivojih. Prvo je odnos nekako do drugih. Ne. Večinoma je eden od glavnih zank, nekako direktno rečeno, je sebičnost. Ne. Večinoma ljudje precej radi ali pa precej časa posvetimo temu, da vse razmišljamo, kaj bo z mano, pa se splača to, pa kaj bo pa drugi si mislil na meni. Mogoče pa premalo časa posvetimo temu, da se vprašamo, kaj pa mogoče partner rabi, kaj pa otroci mogoče rabi, kaj pa šef rabi. Ne. In bolj kot na inteligent način doprineseš drugim, lažje boš v odnosih tudi shajal za ostalim. Več, ko daš ljudem na pravi način, nekako rajši to bojo tudi imeli. Ne. S projektom Znanje za življenje torej deluješ po zavodih, kot sva jih že omenjala, podjetjih, šolah, knjižnicah in tako naprej. Ob tem pa imaš vedno več dela tudi z nekimi individualnimi treningi. S čim se srečuješ tukaj? Večinoma je največji problem, predvsem neka negotovost, slaba samopodoba, strah pred spremembami, strah pred spodrsljaji. Večinoma se pa tudi vse te stvari nekako rešujejo v nekako nekih izvornih odnosih, se pravi za starše, v pogledu na svet, na življenje. Prej nisem omenil recimo tega, da v drugi odnos na svetu, se pravi odnos do sebe, da pa do sebe v pravi luči razumeš in pa svet okrog sebe, kakršen pač je. Da veš nekako, da na dolgi rok se vedno vse stvari uredijo, če nekako tudi pustiš, pa veš, kaj lahko pričakuješ od sebe pa ostalih. Ljudje pa večinoma resnično
težko sprejemamo sebe takšni, kakršni smo velikrat, ne? Ali od sebe pričakujemo več, ali od sebe manj, ali je problem včasih se angažirati, ali je problem včasih zaupati nekako, da bo, če nekaj stvari spremeniš, se tudi na dolgi rok stvar obnesla. Največji problem je pa strah. Strah, zato ker ljudje so nekako polni strahu, kar se vidi v obnašanju njihovem, v zdravju psihofizičnem, v samopodobi, v rezultatih, v končni fazi. Ne? Ob tem strahu, ki ga nekako omenjaš, zakaj ljudje ne naredijo koraka naprej? Česa se bojijo, da bodo padli v globino? Ja, prvi korak je najtežji ponovat. Ne? Tako kot ko poskušaš led prebiti, je največ ne, energije na začetku rabiš. Raketa isto rabi največ energije na začetku. Plus, zato ker smo mi nenehno v stiku z nekako vsebinami, ki ne, tudi v medijih večinoma prevladuje na žalost negativne stvari. S tem, da jaz verjamem, da se vsak, in vidim v praksi, da se vsak dan dogaja enako kot neprijetnih, tudi prijetnih stvari, se pravi krasnih. Samo težava je nekako, da nismo toliko temu izpostavljeni. In ko je pa človek nekako ogrožen, ali pa se počuti ogroženega, takrat naša inteligenca ne deluje. Imamo vsi izkušnjo podobno pred tablo v šoli, doma si vse znal, vse razumeš. Prideš pa pred tablo, ko treba pa pokazati nekaj, ne, takrat pa tilt, pa ne veš, kaj bi povedal, kaj bi rekel. In je... Zakaj? Zato, ker človek nekako, ki je zelo miseln, ki je zelo uspešen, ampak je neustrašen. Poglejte recimo v zgodovini, v preteklosti ali pa še tam danes, tisti, ki resnično si drznajo nekako vedno narediti potezo več in ki niso tako odvisni od javnega mnenja, pa od kaj si bojo postali mislili, avtomatsko večinoma živijo precej kvalitetno in pa izpolnjeno življenje, ki pa niso v takšno korist, mogoče kapital včasih. Projekt Znanje za življenje si nekako zaštartal pred nekaj leti. Ali se s tovrstnimi projekti da živeti, oziroma bom vprašal drugače, je zanimanja v družbi za tovrstno vodenje življenja dosti? Naučili smo se marsikaj, ne, ampak živeti smo se podolžni izučiti nekako šele, ko prideš do točke, ko vidiš, da marsikaj znaš, ampak marsikaj je področje, sploh ta področje odnosov je pa treba malo izpopolniti. Avtomatsko, če delaš tisto, kar resnično rad počneš, niti tega kot delo ne smatraš in se na račun tega tudi ostale potrebe nekako življenjske, se pravi, precej manjše potrebe so po financah, če te nekako življenje samo po sebi izpopolni. Plus, ja, vse več je iskanje po temu, ker vidimo, kako imamo ljudje precej izzivo na teh področjih. Tako da je praksa pokazala, da se da na dolgi rok precej lepo na tak način funkcionirati. Če nekako tudi, jaz delam vedno tako, da znanje prilagodim publiki in zato nisem precej tudi omejen, recimo ali samo na šole, ali samo na firme, ali samo na zavode, ali samo na vrtce, ampak delam recimo od vrtcev pa do domov za starejše, ker nekako je znanje resnično tako, da vsak lahko dobi neki en del od tega. Sem pa velik pristaš tega, da katero kot znanje je, mora biti praktično znanje. Ne? In več od stvari, katere slišiš, večje zaupanje v to lahko kultiviraš. Andrej, ker se ravno s to istočnico nekako zaključuje na en polurni pogovor, kje lahko morda gledalci naši najdejo kaj več o vsem tem, kar so se pogovarjala, kje lahko najdejo tvoj kontakt? Na Facebooku. Redno objavljam kratke prispevke, kratke citate, kratke članke. Nekako vsako jutro poskušam dati neko istočnico, ki vsaj ljudje pravijo, kak jim je v pomoč, nekako te stvari berejo pa slišijo. Drugače pa na spletu na znanjezaživljenje.si je opisano in gor so knjižice različno objavljene, razpored predavanj in pa na elektronski pošti andrejpesec@gmail.com je možno redno vedno v stik priti ali za vprašanje, ali za komentarje, ali s povabili. Tako da je spletna stran in pa Facebook nekako sta kontaktni točki, kjer se lahko ljudje na to obrne. Andrej, hvala ti za obisk na Ptujski televiziji PTV. Veliko uspeha seveda še naprej ob tvojem delu. Hvala. Hvala pa tudi vam, da ste bili z nami. Pa prijetni pozdrav.